ministru iz druge stranke, kako boste pa ravnali v SMC, boste to podprli, boste branili torej ministra Hojsa? V SMC menimo, da je interpelacija sicer legitimno orodje opozicije, nikakor pa ni orožje, s katerim bi nekako streljali vse povprek in ovirali delo te vlade. Vsebinskih argumentov, zakaj naj bi do morebitne druge interpelacije prišlo, ne poznamo. Kolikor pa gre za razloge, ki se navajajo v javnosti, pa ocenjujemo, da gre zgolj za nek manever nabiranja političnih točk, za manever, da se nekaj na političnem prizorišču dogaja in nikakor ne za neko resno politično delo. V tem kontekstu potem lahko morebiti pričakujemo tudi interpelacijo vseh nadaljnjih ministrov, kar pa evidentno pomeni oviranje dela vlade, če že ne rušenje, in prav je, da državljani to vedo. Gospod Han je ravno kar povedal. Hvala lepa. Hvala lepa. Ne boste odgovarjali na naše vprašanje?